Pozdravljeni, moje ime je Rok Magdič, prihajam iz podjetja Promotor. Naše glavne dejavnosti so tisk ter polepitev stekel. Pri montažah velikokrat delamo tudi na višini, kjer nam preskoči na pomoč rival. Ena izmed naših večjih strank je tudi Emporium, kjer polimavamo in notranjo in zunanji del objekta. Zaradi ovalne oblike kupole nam pride v poštev rivalova dvigala z lomljivo roko. Z rivalom sodelujemo že dalj časa zaradi njihove točnosti in zanesljivosti. Njihove dvižne naprave so zmeraj v brezhibnem stanju. Komercijala nam dobro svetuje, predvsem pa so prilagodljivi, kar je v našem poslu izjemno pomembno. Poleg tega se lahko na njih zanesemo s pravočasno dostavo. V primeru okvar pa so serviserji pri nas v zelo hitrem času. Ena izmed stvari, ki jih dela unikatne, je zagotovo tudi njihov poudarek na varnosti. Tudi sami smo pri rivalu upravili usposabljanje za delo na višini, ki so po zakonu obvezna in ga moramo imeti vsi, ki delamo s takimi stroji. Pri rivalu nam vedno ponudijo pomoč pri realizaciji vseh projektov, saj jim njihova široka paleta dvižnih strojev ponuja odgovor na vse naše probleme. Vse to ustvarja rivalovo močno dodano vrednost za nas.